mudados com aquilo. Imagina fora o clima. Festa že je rešila. Ne vem, ali želim... To splošno mnenje, da klima ni v redu, tako da... Premočna je. Ampak veste, kaj vam bom rekel glede klime? Jaz se spomnim, zdaj sem bil še politični vajec pri bivšem predsedniku države, košljivo predsednik države, če mi to rečem. Ne? Vedno, ko sem predlagal sam, ne, da bi bila potrebna kakšna sprememba ali pa reforma, ali pa tako, ne, v smislu demokratizacije, vedno je bil odgovor, fantje, ni klima. Tako da, sem se hotel samo reči, da... Tako da ta balska kliba tudi ni znak, da če bi počel kriju. Oh, je pa, nastotno. Jaz bom šel, vi ste večni, mi se ni ljubi. Stav zdrži, izvoliš vprašanje.